Hvala, Jezus. Lepo pozdravljeni spet na kanalu Skutum Fidej. Nazadnje smo se videli lansko leto, tako da slabih 10 dni, se mi zdi, dobrih 10 dni, je minil od zadnje vdaje. Vmes smo praznovali Božič in vmes smo praznovali božično osmino. Zaključili osmino včeraj s čudovito nedeljsko sveto mašo. Vmes smo praznovali Silvestrovo, novo leto, mi smo imeli dela z gosti, vi pa upam, da ste si našli kakšne druge zadolžitve ali karkoli, da ste ta praznični čas dal čez. Zanimivo, kar sem ugotovil, pa mogoče je bila čist na ključje, da smo dobili ogromno novih sledilcev, ogromno, v teh 10 dneh, kar ni bilo vdaj. Tako da, mogoče pa bi redkeje imel vdaje. Ali pa ne, bomo videli. Za 2024 imamo kar nekaj načrtov, celo v smislu povečati število vdaj, ampak pustimo se presenetiti. Vsem tem bom govoril v nocojšnji vdaji. Preden pa gremo na samo vdajo, dragi gledalci, dragi gledalke, bi se zahvalil rad tudi tebi, ki ne boš gledal vdajo živo, oziroma ne boš gledala vdajo živo. Hvala, ker si vzel čas, pa gledaš to vdajo tudi kasneje, ko ni več živo, ko ne moš več reagirati s komentarji. Lepo pa povabljeni vsi tisti, ki gledate zdaj in tisti, ki bote gledali kasneje, da spodi dol pod posnetkom napišete kakšen dober, spodbuden, konstruktiven komentar, če ste karkoli odnesli z posnetka. Zdaj pa, zakaj? Okay? Nisem jaz šel, ki bi kar tako na pamet ene stvari. Ne, ne gre za to, da vas prosim za te komentarje, da bomo povečali domet ali karkoli. Okay? Bog bo naredil svoje. Ena stvar, in to mi lepo prosim, morate res verjeti, ker mogoče mi ljudje učitajo mrskej in me obtožujejo mrsi česa, ampak ena stvar, pa 100% Alen Koma ni, ker ne znam biti in to je lažnivec. Okay? Tako da, zakaj vas prosim za komentarje pod posnetki, čist zares pod posnetki, ki so že naloženi, zaradi tega, ker mi ogled teh komentarjev včasih pomaga, da se spomnim kakšne točke določene vdaje, ki sem jih omenil tekom vdaje. Če vdaje ogromno in ne spomnim se čist zares iskreno pri vseh vdajah, kaj bolj podrobno sem govoril. Ne? In če vi napišete kakšen komentar pod starimi vdajami, če grete gledati stare vdaje, pa napišete kakšen komentar, meni to blazno pomaga, da rečem, se res, to sem pa v tej vdaji dober izpostavil, ali pa kle sem pa čist pihnil, mim ne, pa mogoče ti zdaj potem lahko naredim en klip iz tizga, pa ga objavim, pa še enkrat predebatiramo te zadeve. V glavnem, komentarji so cool, lajki so cool, so ena taka čist z človeškega vidika spodbuda kako bi rekel, vaša podpora meni, Da vem, da sem na pravi poti, da delamo dobre zadeve, tako da ja. To je to. A ja, pa še eno stvar vam smo naprosit. Zdele ta trenutek, kliknite link ali pa kliknite spodi dol deli in dejte lepo prosim deliti tale video posnetek, preden gremo na samo vsebino, čim bolj naokrog. Na Facebooke, na Twitterje, na Discord strežnike, na Reddit, na 4chan, kaj sem, kjerkoli imate vi kontakt z ljudmi ali preko spleta in tako naprej, pošljite zdajle link do te vdaje tja, da se nam pridruži čim več ljudi. Ne? Naslov vdaje je Urbi et Orbi. Kdor ne ve, Urbi et Orbi je neke vrste pravzaprav papeška poslanica oziroma papeški pozdrav. Urbi et Orbi pomeni mestu in svetu, in tako da to ni zadržano samo za papeže.
ne pravim, da jaz zdaj upravljam to funkcijo, ampak nekako želim, da je nocojšnja oddaja en tak pregled leta 2022 in ena taka uvodna misel za vstop v leto 2023. Zdaj pa se nas je že kar nekaj nabral, tako da predvidevam, da gremo na samo molitev, po molitvi pa na teme. Lepo povabljeni tudi, da komentirate že zdaj v živo, bom probil sem pa tja pokukati na komentarje, na kakšno stvar odgovoriti, predvsem pa se bom probil držati seznamčka istočnic, ki sem ga naredil pri načrtvanju na cojšnjo daje. Zdaj pa, dragi moji, dragi moje, lepo prosim, dajmo lepo zmoliti, priporočiti se naši nebeški materi, brezmadežni devici Mariji, da izprosi zame, ki bom probal voditi na cojšnjo daje in pa za vas, ki jo boste gledali, čim več milosti, da od tega odnesemo ogromno in skupaj zrastemo v veri. Oremus, in nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Pod tvoje varstvo pribežimo, sveta Božja porodnica. Ne zavrzi naših prošenj, naših potrebah, temveč reši nas vselej vseh nevarnosti. O, čestitljiva in blagoslovljena devica, naša gospa, naša srednica, naša besednica, svojim sinom nas spravi, svojemu sinu nas priporoči, svojemu sinu nas izroči. Prosi za nas, sveta Božja porodnica, da ostanemo vredni obljub Kristusovih. Slava Očetu in Sinu in Svetemu Duhu, kakor je bilo v začetku, tako zdaj in vselej in vekomaj. Amen. Marija, pomoč kristjanov, prosi za nas. Sveti Jožef, prosi za nas. Sveti nadangel Mihael, brani nas v boju. Blaženi Karel, prosi za nas. Sveti Janez Marija Vianej, prosi za nas. Sveti Ludvik Monfortski, prosi za nas. V imenu Očeta in Sina in Svetega Duha. Amen. Zdaj sem želel našteti še ene par čudovitih svetnikov, pridigarskih svetnikov, h katerim vas bom pri nocojšnji vdaji želel spodbodati, da bi jih začel slediti. Zakaj se mi to zdi pomembno? Mogoče bi začel kar s tem. To bo začetek moje nocojšnje vdaje. Mimo grede, a vi veste, da imamo še nekaj teh lešalc na zalogi? Ne velik, mogoče ne 10 ali pa 15, ampak še so, tako da če bi kdo želel imeti takole kulsko šalco, iz katere bi pil solze modernistov, lepo povabljeni. V glavnem, zelo lep božič je bil, čudovita polnočnica. Mogoče, iskreno povedano, sem vas pričakoval več. Ne vem zakaj. Nekako sem rekel, evo, zdaj bojo pa ljudje rekli, če drugega ne, grem pa pogledat k polnočnici TLM. Ne vem zakaj. Polnočnica se mi zdi ena taka. Mejniška sveta maša. Polnočnica je tista sveta maša, ki seveda pač nas spomni na rojstvo našega Boga, Jezusa Kristusa in tako naprej, ne? Na bistvene stvari, na božje stvari nas spomni polnočnica. In seveda je tudi sveta maša, ker ji dodaje pač največjo veljavo. Ampak z tega človeškega vidika se mi zdi polnočnica taka maša. Maša, v kateri greš ob polnoči, ne glede na vse. Razumete? Drug dan je božič, oziroma tisti čas gre iz pred božiča v božič. Ni dela, tehnično ni obvezno iti tudi k pastirski sveti maši, na voljo je še vedno popoldanska nedeljska sveta maša, oziroma tudi polnočnica šteje kot za nedeljsko sveto mašo, tako da tisti, ki vam ni toliko do te duhovne globine, da bi šli dvakrat, trikrat k sveti maši, prijete k polnočnici in zato sem rekel, evo, pri polnočnici bo pa ogromno novih gledalcev in tako naprej vas bom spoznal. No, ni bilo tako, ampak nima veze, še vedno je bilo ogromno ljudi. Moram pa povedati,
pri včerajšnji sveti maši popoldne je bilo zelo, zelo, zelo veliko ljudi in zelo veliko novih ljudi. Res sem vas vesel. Zakaj? Povem za vse tiste, ki morda na novo gledate Skutum Fidej. Dragi moji, Skutum Fidej se vam morda zdi mrsikej tudi drugega, kukor katoliški kanal. Ampak tisti, ki gledajo že dlje časa, vejo. Tisti, ki me poznajo, vejo. Morda pa kdo od vas ne ve. Bistvo kanala Skutum Fidej. Pardon. Mislim, da sem zdaj jaz zadnji na vrsti, da še zbolim, ker vsi ostali so med Božičem in tik pred novim letom bili bolani. Ampak upam, da bo šlo mimo ene, tako da te prosim, tri zdrave Marije za moje zdravje, da bo šlo mimo, da bo normalno vdaje. V glavnem, bistvo kanala Skutum Fidej, kar pomeni, zakaj se je Alen Koman odločil imeti kanal, YouTube kanal in ga po božji milosti in po božji previdnosti poimenoval Skutum Fidej, zaradi tega, ker že, mislim, da 11. leto, 10. ali pa 11. leto, hodim k tradicionalnim latinskim svetim mašam in ne samo to, da hodim, ogromno ljudi hodi, kar nekaj ljudi hodi že dlje časa, predvsem ljudje, ki so hodili že prej gospodu po držaju, ni jih sicer velik, zelo malo 10, morda 15 ljudi, ampak hodijo že dlje. Še bolj kot to, da 10. 11. leto hodim k tradicionalnim latinskim svetim mašam, je to, da že 10. 11. leto spoznavam, premišljujem, molim, grem v globine katoliške tradicije in tradicionalne latinske svete maše. In ob vsem tem, vse, kar sem doumel, lahko bi rekel, vse, kar sem ugotovil, da Bog od mene želi, nič drugega, je to, da ljudi nagovorim k temu, da ne da jih nagovorim, ne da vas nagovorim, bolje, če tako rečem. In seveda, ja, tudi nagovorim, ampak tako moram reči, da vam snamem plašnice z oči, ki so vam jih nadeli modernisti, po božji milosti seveda, in da vam odprem oči za pravo katoliško vero, za katoliško tradicijo. Začenši s tem, kar je začetek in konec bistva naših življenj na tem svetu in to je prava katoliška sveta maša. Brez prave svete maše mi ne moramo imeti in nimamo in nihče od vas ne bo imel dovolj milosti, da nekoč pridemo do Boga. Ni. Žal tako ne gre. In zato je Skutum Fidej, da vas prepelje pravi katoliški, tako imenovani tridentinski oziroma tradicionalni latinski sveti maši. Zato obstaja Skutum Fidej. In nič drugega. Skutum Fidej ni tukaj tako kot recimo Aleš Ernecel ali pa NTA pa tako naprej. Pa morda še kakšen drug konzervativni kanal, da bo govoril o problemih globalizacije in židovskega vprašanja in tako naprej. Ne. To so lahko obstranske teme, ki se jih dotaknemo pri Skutum Fidej, ki se morda na nek način dotikajo tega, da sodobnega človeka, pa človeka vseh časih, uverajo na poti do nebes. Okay? Z naslednjim tednom gredo v tisk knjige Infiltracija. Poznate knjigo Infiltracija? Dr. Taylor Marshall, odličen govorc, teolog, je napisal knjigo, ki pač da izhodišča in ogromno da misliti glede tega, kje in zakaj je cerkev tukaj danes, kjer je. In kdor bo bral, jaz vam res polagam na srce, da si priskrbite knjigo. Zares se trudim, da je cena čim nižja, ampak lepo prosim, morate verjeti, kdor se vsaj malo s tem bavi, ali pa tudi če se ne, enostavno so šli stroški vsega tako gor, da že samo iz tiskarne je zelo težko dobiti
poceni knjigo. Okay? Ker pa ne, nisem dobrodelna organizacija, moram tudi jaz nahraniti otroke in poskrbeti za svojo družino, ne moramo z minusom delati. Ja? Pa ker res se trudim, da so vam knjige dostopne in, infiltracijo se boste mogli preskrbeti. Nujno. To bo knjiga, ki vam bo razjasnila tudi to, kako recimo, kako je prišel do rupnika. Kako se lahko zgodi nek rupnik. Ja. V glavnem, Scutum Fidei je tukaj, da pridete vi k tradicionalni latinski sveti maši. Ne gledati odaj samo zato, ker Alen dobro govori resnico o škofih. Ogromno vas je, o tem sem govoril že v daji o izgovorih. Ja, jaz vem, da vas je velik in gledate in radi gledate, radi spremljate Scutum Fidei. In se strinjate s temi stvarmi. Ampak, če ne naredite glavnega koraka, če ne začnete hoditi k tradicionalni latinski sveti maši, dragi moj, okay, pejde si pogledati odajo izgovori, okay, da ne grem še enkrat vsega govoriti, ker ke me bo not potegnal, bom eno uro sam za to zapravil, spet. Če gledate Scutum Fidei in se samo naslajate in zabavate ob mojih vsebinah, niste naredili nič. Okay? Če še vedno ostajate modernist, ali pa konzerva, ali pa napol modernist, ali pa kar koli, v glavnem, če ne hodite k tradicionalni latinski sveti maši redno, nedelsko, če ne opustite v polnosti modernističnega verskega življenja, pol nisem jaz dosegel nič. In tudi vaš čas, ki ga namenite gledanju, da je Scutum Fidei, je vržen stran. Jaz sem posvetujem, da raj nehate gledati. Raj ugasnite računalnik, zdajle ugasnite YouTube, če ne gledate Scutum Fidei za to, da boste zbrali pogum in prišli k tradicionalni latinski sveti maši, je brez veze, da gledate. Ugasnite, pejte molit rožni venc, pejte brat pripravo na smrt, pejte brat hojo za Kristusom, pejte brat sveto pismo, vam bo bolj koristil. Ja? Ne gledati Scutum Fidei za zabavo. Kljub temu, da se trudim, da sem zanimiv, da sem na trenutke tudi zabaven, kljub temu, da na trenutke sem zanimiv in zabaven, brez da bi se trudil, ampak enostavno naš Gospod tako uredi, ni cilj vdaj Scutum Fidei biti zabaven in biti zanimiv. Cilj je, da vi začnete hoditi k tradicionalni sveti maši. In na tem mestu bi začel s tem, kar želim danes prvo povedati. In to je to, da morate vi začeti živeti bolj resna katoliška življenja. To pa ne morete narediti tako, če pustimo sam modernizem ob strani, ne morete narediti to tako, da nimate dobrih zgledov v svetnikih. In na tem mestu bi vam jaz želel položiti na srce svetnike, za katere menim, da so najbolj primerni za sodobni čas. Seveda, kot sem že zanč rekel, na prvem mestu, predvsem za duhovnike, sveti Janez Marija Vianej, čigar rojstni kraj Dardiji in župnijo Ars smo v letu 2022 obiskali z našo družino. Ampak resno, poglobite se v njegovo življenje, predvsem duhovniki, dragi duhovniki, dragi semeniščniki, ki gledate naše oddaje, ki gledate nocojšnjo oddajo, dragi škofje, prosim, premišljujte ob svetemu Janezu Vianeju in vprašajte se ob tem, kar boste zvedeli o njem, se vprašajte, ali bi sveti Janez Marija Vianej na podlagi vseh dejstv, ki so znane o njem in njegovem življenju in njegovi duhovnosti in tako naprej, ali bi sveti Janez Marija Vianej enemu verniku podelil obhajilo v dlani. Ne bi. In sram naj bo vsakega duhovnika, ki to počne. S takim ali pa drugačnim brezveznim izgovorom. Bedniki ste. Okay? In drugo vprašanje, ali bi sveti Janez Marija Vianej kadarkoli daroval modernistično sveto mašo? Sveti Janez Marija Vianej je bil otrok rojen med revolucijo in je razumel, kaj je to prava katoliška vera, prava katoliška cerkev. In bi bil vse preko to. Dalje, izredno bi vam želel položiti na srce
svetnike, ki so pridigali o posebnih rečeh. Če niste še gledali tekom tega adventa, mojega, v narekovajih, mojega misijona o posebnih rečeh, si nujno oglejte. In če še nimate knjižice, priprava na smrt svetega Ligvorja, si to knjižico priskrbite. Zdaj pa na tem mestu oznanilo, ki se tiče malenkost tudi teme današnje oddaje, za leto 2024 načrtujem, zaenkrat, če nisem z nobenemu iz ekipe, ampak širše o tem govoril, načrtujem ponatis in izdajo knjige Priprava na smrt, ker verjetno uradna cerkev tega ne bo nikdar naredila, ker je modernistična in ker za moderniste premišljevanje o poslednjih rečeh, ki so pravzaprav nekak temelj verskih resnic, ne pride v poštev. Ker modernist verjame, da se lahko vsakdo, kot smo videli zanč pri Janezu Medenu, ki je v bistvu en tak arhetip modernista, da lahko vsakdo, da lahko na različnih ladjah prispemo do Boga in tako naprej, zakaj bi potem rabil premišljevati v posebnih rečeh? Zakaj bi potreboval premišljevati o smrti, o posebni sodbi? Zakaj bi se mogel obremenjevati s peklom? In zakaj bi sploh mogel razmišljati o tem, kakšna so nebesa, se bom tako ali tako prišel tja? To je velika, velika zmota in velika zabloda, ki je osnovana na tezi, da je modernizem ovrgu neovrgljivo dogmo, dogmo, ki je odnegda in ki zavedno bo, da ni odrešenja izven katoliške svete cerkve. Za začetek to pomeni, da morate biti krščeni. Da morate biti krščeni, da morate krščevati vaše otroke, da se morate krstiti, če se želite spreobrniti v katoliško vero. Dragi moji, jaz sem po moje edini javni govornik za katoliško vero v Sloveniji, ki vas pozivam k temu, da se morda nameravate spreobrniti, ki sploh govorim o tem. Mislim, da ni nobenega drugega katoliškega, drugega pa verjetno sploh ne, youtuberja, ali pa javnega pričevalca, ki bi sploh si drznil pomisliti na to, da se mora kdorkoli spreobrniti. Zadnjič sem zasledil članek na Domovini, da je neka skupinica mladih konzerv pri nekih svetih mašah molila po namenu papeža, v katerem se moli tudi za spreobrnenje muslimanov, poganov in za uboge žide in tako naprej. Ne? In je cel halo nastal iz tega med modernisti. Zakaj mislite? Zato, ker modernisti pač nimajo katoliške vere. Modernisti niso katoliki, dragi moji. In dokler vi tega ne veste, pač niste heretiki, okay? Niste zapadli v krivo vero. Ampak takoj, ko vi veste, ko vam mi povemo, ko vi zveste, ker to je resnica, da je modernizem kriva vera, da je v bistvu zbir vseh krivih ver. Ne? Da je totalna greznica, ki zastruplja vaše srce, vaše duše, vaš um, da potem delujete brezumno in brez vere v vaših življenjih. Zdaj, ko to veste, morate nekaj narediti. In če modernizem se bori proti temu, da bi kdorkoli se spreobrnil v katoliško vero, kar pomeni, da niti molit ne smemo za spreobrnitu, potem je to pokazatelj številka milijon, da je treba zapustiti modernizem. In žal, dragi moji, če pač to pomeni, da morate priti na vert, v industrijsko cono, v drugo nadstropje, v poslovni prostor spremenjen v pravo tradicionalno katoliško kapelo, kjer se darujejo prave katoliške svete maše, pač to pomeni to. A vi mislite, da je nam lušno se vsako nedeljo eno uro peljati v eno smer z mehnimi otroki in s tistim z res mehnimi, potem z unimi lupincami hoditi gor v drugo nadstropje in predvsem dopoldne, malo manj pa popoldne se drenati en po drugem, posedati tam po hodniku, a pa za praznike, če so svete maše med tednom,
poslušati tam tisto nažiganje glasbe iz fitnessa, ki je zraven. Mislite, da je nam to vrh, to je to, to smo cel življenje si želeli. Ne. Razmere mogoče res niso popolne in idealne, ampak so popolne in so idealne, ker to, kar se dogaja v Stični, ni tradicionalna latinska sveta maša, tudi če vam fantje par ad dominum lažejo na ta način in vas vabijo tja. To ni res. Tam se grejo neko tradicionalno nastopaštvo, tam se igrajo tradicionaliste, to je maska, igra, ne vem kako ne rečem. Če bi oni bili pravi, tradicionalni katoliki, zakaj jih potem ostale tri nedelje ni vseh tistih, ne vem koliko, 70 ljudi, ki hodi v Stično k sveti mašam na vert? Smo vse povedali, glede veljavnosti in vsega tega. Če bi bili pravi, tradicionalni katoliki, kako lahko potem grejo enkrat kao tradicionalni latinski sveti maši, trikrat pa k modernistom gledati ministrantke, pa obhajilo na dlani, pa tako naprej. Tako pač ne gre. In ja, na verdu imamo, kar imamo. Imamo tradicionalne duhovnike, ki pridigajo tradicionalni katoliški nauk, pravi katoliški nauk, to, kar pridigarjo svetniki, za katere si želim, da bi jim vi tudi začeli mečken več časa posvečati. Sveti Monfortski, sveti Kapistran, sveti Bernardin, paste to, duhovni oče, patra cestnika, sveti Anton Maria Claret. Sveti Anton Maria Claret je zadnjih 7 let svojega življenja živel kot živa monštranca, živi tabernakel. Sveti Anton Maria Claret je bil eden največjih pridigarjev v poslednjih rečeh in je zadnjih 7 let svojega življenja živel tako sveto življenje, on je bil živi, dobesedno živi svetnik, kar pomeni, da ko je pri sveti maši zaužil sveto hostijo, se ni najsvetejše v njem razkrojilo tako kot pri nas, po nekje 15-20 minutah, ko zaužijemo gospoda, ampak je gospod v njem še vedno v sveti hosti živel do naslednje svete maše. Kar pomeni, da je on nenehno v sebi nosil najsvetejše in je bil živi tabernakel. Tako svet je bil. In pridigal je v poslednjih rečeh. Kaj pridiga pater cestnik? Modernizem. Zagovarjanje rupnika, zagovarjanje modernistov, pljuvanje po tradicionalnih katolikih in tako naprej. Če je to, kar je pater Rupnik prevzel od svojega duhovnega očeta, svetega Antona Marije Clareta, je precej zgrešil. Ampak ni problem v tem, da pater cestnik ne bi vedel teh dejstv o svetem Claretu, ki je ustanovil Claretince. Ampak je problem v tem, da je pater cestnik modernist in da zavestno, tako kot vsi modernisti in tako kot verjamem, da tudi veliko izmed vas, roko na srce, vas imam neskončno rad kot brate in sestre v Kristusu, zaradi Boga. Ampak jaz vem, da ogromno izmed vas ve in ste si prišli na jasen, kako in kaj glede modernizma, glede tega, ampak zavestno ostajate modernistični, nekatoliški karkol. Ne? Tako tudi pater cestnik, on zavestno ostaja modernist. In zavestno zavrača pravo tradicionalno katoliško vero. In ne nazadnje, imamo tudi tukaj svetega Vincencija Ferrerija, ki je bil eden največjih spokornih pridigarjev. Ne? Sveti Ferreri je bil praktično na smrtni posteli, kjer je sam Bog rekel, ali boš šel in boš pridigal v poslednjih rečeh,
ali bo pa konc sveta. Okay. In sveti Ferrer je ozdravel in je do svoje smrti pridigal zgolj in samo v posebnih rečeh. Veste, to so stvari, ki so katoliške. To je problem, ki ga opažam tudi pri Čerinu, pa praktično pri vseh teh modernistih in povprečno predvsem pri navadnem modernističnem verniku ali pa neverniku, da dojema vero nasploh duhovnost, ne samo katoliško vero, ampak nasploh duhovnost kot nekaj lušnega, simpatičnega, zabavnega, nekaj, kar mora biti prijetno, nekaj, kar je hecno. Dragi moji svetniki iz katoliških časov in pa seveda naš gospod, a je naš gospod umrl na hecen način? Je naš gospod umrl na zabaven, na prijeten, prikupen način? A so svetniki dali svoje življenje na zabaven, prijeten, prikupen način? Pa vsi te veliki svetniki. Oni so smrtno, resno živeli svojo vero. Oni ne bi nikdar rekli, danes bom pa malo poležil, ker sem utrujen, da ne bom dal časa Bogu. Na smrt bolani bi šli k sveti maši, če bi bilo treba iti. Na smrt bolani. Vse bi naredili za to, da ne bi spustili svete maše, da ne bi spustili priložnosti dati vse možne časti Bogu. Oni so se pripravili klat, dobesedno klat, z ljudmi, ki so omadeževali pravo katoliško vero. In niso bili zaradi tega nič manj sveti. Ne pravim, da moramo zdaj tudi mi to delati. Pravim samo, da želim prikazati, kako resno so imali versko življenje in katoliško duhovnost in tako naprej. Ne? V glavnem bistvo vsem tem svetnikom in bistvo temu, k čemer želim spodbuditi v letu 2023, je, da začnete bolj resno dojemati svojo katoliško vero. Če jo sploh kaj imate. In začenši tudi z duhovnim življenjem, z molitvenim življenjem, redna molitev svetega rožnega venca, prebiranje dobrih katoliških knjig. Kar nekaj odličnih katoliških knjig vam zagotavljamo tudi pri Scutum Fidei. Zdaj pa, kva vse se je dogajalo v letu 2022? Če kdo od vas ni bil ves ta čas z nami, bo lahko slišal, kaj vse, par takih istočnic sem dol, pa bom zdaj v tem govoril, kaj vse se je dogajalo. Kdor pa nas je spremljal, se boste pa lahko spomnili, kaj se je dogajalo in kako dobro smo se imeli. 2022 se meni zdi neskončno dolgo leto. Ogromno stvari se je zgodil na osebnem področju, bom rekel. Ogromno zelo slabih stvari. Ogromno razdrtih odnosov, trpljenja, nožev v hrbet strani katoliških bratov in sestra in tako naprej. Ampak to je na osebni ravni. Mi moramo gledati na načelni ravni, mi moramo gledati na ravni dela za v večjo Božjo slavo. Torej, kaj pa smo delali pri Scutum Fidei za večjo Božjo slavo? Ena glavnih stvari, ki se meni zdi zelo, zelo pomembnih, ki jih še vedno delamo pri Scutum Fidei, je organizacija vsaj enkrat letno duhovnega oddiha za moške. Okay? Zakaj se mi zdi tako zelo pomemben ta duhovni oddih organizirati? Ne zaradi tega, ker je pri nas v Velikoman, ali karkoli, ali pa zaradi tega, da bi bil poznan potem kot tisti, ki organizira tradicionalni duhovni oddih za moške. Ne. Ampak zaradi tega, ker, dragi moji, in tudi letos bo, bom zdaj povedal, kdor še ni dobil novičnik, o tem bom vse povedal, ampak sem da vam povem zakaj. Zato, ker praktično vsi udeleženci, ali pa vsaj tisti, ki se udeležijo
prvič, v smislu, da se prvič seznanjo s tradicionalno katoliško vero, svojo vero poglobijo in v veliki, veliki večini začnejo in ostanejo pri rednih, tradicionalnih latinskih svetih mašah. In tudi spremenijo svoje življenje. Mogoče bi v komentar, če je kdo tak, ki je bil vsaj enkrat na tem duhovnem vdihu, napiše malo o tem. Seveda so tudi ljudje, ki pač se zahvalijo za vse skupi in se potem nikoli več ne vidimo, ampak velika, velika večina je pač takih, ki jim udeležba na tem duhovnem oddihu, to niso duhovne vaje, to ni duhovna obnova, ampak to je duhovni oddih, na katerem se pa res skušamo čim bolj približati temu, da deluje kot duhovne vaje. Velika večina tistih moških, ki pa se udeležijo, pa svojo vero poglobi, se zbliža z Bogom, predvsem pa se zbliža s katoliško tradicijo in ena zelo dobra posledica udeležbe na teh duhovnih vdihih za te moške je ta, da spremenijo svoje življenje. Okay. Če želite svoje življenje vsaj v duhovnem smislu spremeniti, spraviti na naslednjo raven, jih ni modernističnih duhovnih vaj, kjer se bo to zgodil. Ker samo na TLM, bom rekel, TLM duhovnem oddihu, se lahko, vsaj tisti, ki še ne poznate, prvič srečate s pravo, tradicionalno, katoliško sveto mašo. Se lahko pogovorite z drugimi možmi, ki že živijo tradicionalna katoliška življenja, ki imajo večje ali pa manjše družine, pa s fanti, ki se odločajo, ali bi postali duhovniki in tako naprej. In to lahko se zgodi samo na tem TLM duhovnem vdihu. Tri dni traja, vsak dan je darovana tradicionalna latinska sveta maša, vsak dan so kateheze, ki so osnovane na katoliški tradiciji. Drugi večer imamo tudi zvečer odprti pogovor, kjer postavljajo lahko udeleženci vprašanja nam nekaterim, ki smo del tega duhovnega vdiha kot Scutum Fide in ki smo že malo dlje v katoliški tradiciji. In marsikdo si kakšno ogromno stvari glede vere razčisti, poglobi svojo vero in se spozna s tradicionalno sveto mašo in začne redno hoditi k tradicionalni latinski sveti maši in obrne svoje življenje za 180 stopinj na boljš. Tako da res vam polagam. Evo, zdaj pa, če kdo od vas morda je na podlagi tega, kar sem zdaj povedal, razmišlja o tem, da bi se udeležil takega duhovnega oddiha, že ta mesec, evo, dam povezavo tukaj do vabila, že ta mesec od četrtka do sobote, od 26. januarja do sobote 28. januarja. Zakaj od četrtka do sobote? Zato, ker nimamo žal izbire duhovnikov tako velike, da bi imeli duhovnika, ki je prost v nedeljo. Tako da kdor, mi smo potem razmišljali in rekli, ma nič, komur bo nekaj takega pomenil veliko, bo vzel tist en dan dopusta, si bo vzel tist petek frej. Začne se v četrtek v popoldanskem času, vsa dodatna navodila informacije dobite ob prijavi, vse, kar morate vedeti, da se začne v četrtek popoldne, med četrto in peto uro je zbiranje, da poteka tukaj na Jezerskem v Vili Komen in da se konča v soboto okrog 12. ure z tradicionalno sveto mašo in potem, kdor želi, gremo lahko skupaj na kosilo, sicer pa vsak po svoje domov. To je to. In da je tema letošnjega duhovnega oddiha, kaj je in kako živeti izročilo cerkve. To je to. To je to, kar morate letos vedeti. Dalje, kaj smo v lanskem letu naredili? Prevedli smo knjigo Kristus Vinčit. Evo, spet nimam nobenega izvoda. Aha, imam tukaj. Preko 300 prodanih izvodov že.
te knjige. In ne samo to, da smo prevedli Kristus Vinčit, ki je odlična knjiga za vstop, za, tudi za tiste, ki sploh še nič ne razmišljate o tradicionalni katoliški veri ali o čemer, ampak je odlična knjiga za spoznat se z razmišljanjem škofa, ki nekako uspe krmariti med katoliško tradicijo in pa modernizmom. Za nekoga, ki ga zanima na mečkem bolj diplomatski način povedano to, kar govorimo pri Scutum Fidei Christus Vincit Nuja. In ne samo to, kot sem rekel, da smo to knjigo izdali, bolj kot to je celo pomembno, da nas je takrat v Sloveniji obiskal dobri škof Schneider, ki ima odlično ime Atanazij, in da nam je svojim obiskom dal zagona za nadaljno delovanje. Sicer, kot sem rekel, na osebnem področju ogromno padcev, ogromno bolečine, pač bom, čez to bom mogel iti. Izgubil sem najboljše prijatelje, najboljše sodelavce, bom rekel, ljudi, s katerimi smo res ustvarjali Scutum Fidei, in ni mi vse en za to, ampak jaz nisem nikogar odrinil stran. Moja vest je glede tega čista, boli me samo srce, ker sem mislil, da skupaj ustvarjamo nekaj velikega, pa se je na koncu izkazalo, da temu ni tako. In nekak, marsikoga od teh nas je tudi Schneider spodbudil, da smo takrat šli potem obiskati eno tradicionalno skupnost na Poljskem. Skratka, zelo, zelo smo lahko bili blagoslovljeni, da je v Slovenijo, cemle na Jezersko, prišel škof Schneider, da je tukaj daroval sveto mašo. Žal, poglejte, takrat je gospod Župnik, Bog mu daj večni mir, dobil bojda klic iz Ljubljane, da škof Schneider, ko pride na Jezersko, ne sme darovati svetih maš v nobeni od crkva. Zdaj, zelo, zelo malo ljudi je vedlo za to, da škof Schneider sploh pride v Slovenijo. Jaz dvomim, da je gospod Župnik sam si take probleme na kopu. Približen nekak vemo, kdo je to povedal in zakuhal pravzaprav to, da škof Schneider ni smel v cerkvah darovati svete maše. Tako da smo imeli pol sveto mašo tukaj v Korotanu, kjer je bilo ogromno ljudi, ogromno. Zelo lep dogodek in Bog daj, da bomo prevedli, zdaj imamo na kupu knjig, ki so za prevest, še dve njegovi deli, knjigo Pomlad, ki ni prišla, in pa knjigo Katoliška maša. Obe te dve knjigi bo treba nujno prevesti, ampak žal nimamo prevajalcev, tako da, dragi moji, evo poziv, če ste kolikor tok suvereni v angleškem jeziku in če želite neko dobro delo upraviti prostovoljno, seveda na konc vedno poplačani prevajalci vsaj s kakšnim izvodom, dvema, tremi izvodi. Če ima kdo od vas čas, željo potem, da bi vsaj na tak način sodeloval s Scutum Fidei, lepo povabljeni, vam preskrbim tekst, 5-10 strani in prevajajte. Knjig za prevod je večkrat dovolj. 1, 2, 3, 4, 5, pa lahko bi rekel 6, 7, 8. Vsaj 8 knjig po 250 do 350 strani je za prevest. Prevajalca so pa tehnično za enkrat dva. Levi delež prevzame Ivo, kateremu res vsa hvala in čast, in potem en mali, mali košček dam tukaj zraven jaz. Seveda nas je Kristus Vinčit prevajalo več, zato nam je tudi tako dober uspel in Bogu hvala, da so se vsi tisti prevajalci takrat našli, ampak vedno rabimo več pomoči. Dalje, zelo zanimiv dogodek v letu 2022, ne vem, če ste zanj slišali, če se spomnite, ki se je odvijal, je bil ta, da smo
za dan državnosti nekateri šli predstolnico deliti letake s Kutum Fidej. Za moje pojme je bila krasna izkušnja, o tem sem že govoril in sem res vesel, da se je to zgodil. Mislim, da nekega velikega učinka na sam apostolat s Kutum Fidej ni bilo, da bi zaradi tega ne vem koliko več ljudi začeli gledati s Kutum Fidej. Mislim celo, da nas je velika večina tam tako ali tako poznala in velika večina tako ali tako tam gledala oziroma gleda oddaje s Kutum Fidej. Lepo pozdravljeni, če smo se srečali poleti predstolnico, ko sem delil letake, oziroma ko smo delili letake in če nas gledate, sem zelo vesel, da spremljate s Kutum Fidej še naprej. Dragi moji, ne pozabite, vsi tisti, ki gledate, stisniti like, pa po oddaji kakšen komentar dati, pa zdele že med oddajo deliti komentarja, da se nam uživo pridruži čim več ljudi. Ja. Koja, to je bilo zame, kaj je bilo najbolj zanimivo? Najbolj zanimivo je bilo to, da, kot sem rekel, mnogi, skoraj da vsak, tam je vedel, kdo smo, ki smo delili letake. Okay? Vsaj iz teh cerkvenih krogov. Druga stvar, Kler, predvsem mlajši Kler, ki nas je srečil tam, nas je bil izredno vesel. Do same situacije v cerkvi bom še pršel, ampak namignem samo to, da je bilo meni to veselje ob srečanju z nami, ki smo delili te letake, ki nekako smo iz nasprotnega brega in ni bilo zaigrano, zelo, zelo pomensko. Pomensko v smislu, da ti mladi duhovniki vejo in čutijo, kaj je resnica, kako živeti resnico, kako pričevati za resnico, ampak žal, tukaj bom pa rekel tudi po njihovi krivdi, ostajajo del tega modernističnega establishmenta, čeprav bi lahko se na legitimen in Bogu všečen in pravičen način uprl in bili v polnosti katoliški duhovniki. Samo to, pridem še do tega. Bom v tem kar dober del nocojšnje oddaje še govoril. O stanju v katoliški cerkvi. Maja so se končali vsi ukrepi proti COVID. Ali so se? Je konec COVID. Veste kaj, največje vprašanje je, a bomo, kdaj boste spregledali tudi vi, da je tukaj pravzaprav katoliška cerkev delovala skupaj z globalisti, pa ne katoliška cerkev, modernistična cerkev. Po en stran Bogu hvala, da se je zgodil v COVID. Že prvo leto, ko so zaprli modernisti vrata cerkva, ker samo modernisti so zaprli, ne pravoslavci, ne niti muslimani niso svojih templov zaprli, nihče. Nobeno drugo verstvo ni zaprlo vrat svojih svetišč, čeprav lažnim bogovom ali pa demonom. Samo modernistična katoliška cerkev je zaprla vrata svojih cerkva in prepovedala ljudem udeležbo pri svetih žrtvenih obredih. Prepovedala je žrtvovanje Bogu, darovanje Bogu. Ampak, Bogu hvala, prava katoliška cerkev, ki ni postkoncilska, ki je večna, ki ohranja kontinuiteto, ki ohranja zvestobo katoliški tradiciji, torej izročilu, ki se ne uklanja globalističnim, židovskim, prostozidarskim svetovnim vladarjem tipa Gates in tako naprej, je ohranjala trezno glavo in pa seveda zvestobo Bogu in v tej zvestobi Bogu nikakor nismo mogli dopustiti, da se preneha darovati svete maše in da se prepove ljudem udeležbo pri darovanju svetih maš. Kje pa pravi katoliški verniki smo še bolj široko odprli vrata naših cerkva. In zato je ogromno ljudi se srečal takrat s pravo tradicionalno katoliško vero. Ogromno. Toliko ljudi, da so se na koncu v Vatikanu začeli tresti hlače.
dragi moji, ne vem, če se spomnite, ne vem, če je bil kdo od vas takrat že zraven. To so bili čudoviti časi, sicer v grozni modernistični cerkvi z gromozanskim rupnikovim mozaikom. So bile darovane za moje pojme zaenkrat ene najlepših tradicionalnih svetih maš v Sloveniji. Zakaj ene najlepših? Vsaka sveta maša pravilno in darovana in po pravem obredu darovana je prečudovita in najlepša stvar, kar obstaja pod soncem in v nebesih in kjerkoli. Ampak v tem oziru, da je k tem svetim mašam hodil tudi po 200-250 ljudi. Veste, kaj to pomeni? Ne. Kako lepa stvar. Seveda je treba vedeti, da so bile zelo dostopne te svete maše, da smo lahko svobodno vabili k tem svetim mašam, da je bilo zagotovljeno tam parkirišče, da je bila zelo primerna popoldanska ura, ki je lahko v modernem času največ ljudi pride. Žal, jutranja ura pač ne zagotavlja vsem možnosti priti k svetim mašam. Ne. Predvsem tudi ljudje, ki delajo v gostinstvu in tako naprej, žal ne moremo zjutri hoditi k svetim mašam. In tiste svete maše, tako da v tem oziru Bogu hvala gospodu Krašovcu. Žal mi je, da je popolnoma odpadl od vere, ampak o tem bomo še govorili. O tem bomo še govorili. Tako da ja, COVID je bil en velik blagoslov in pa na vse to, kar se dogaja, moramo gledati kot na očiščevanje. Božje očiščevanje. Božja kazen, ker se dogaja največji greh, največji genocid, največji poboj. Ne, to ni Ukrajina. Ne, to niti niso ta lažna cepiva, preko katerih bo v roku 3-5 let bodo praktično vsi, ki ste se dali cepiti s tem zvarkom, s tem strupom, boste mrtvi. Žal mi je, tako pač bo. Marsikdo vas je opozarjal in marsikomu izmed vas se niti zaradi služb ne bi bilo treba cepiti. Ni, še najmanj pa zaradi zdravja. Tako COVID kot virus, kot to lažno cepivo, ta testni zvarek, sta biološko in kemično orožje narejeno za to, da se svetovna populacija zmanjša. Lahko me imate za teoretika zarot, za ravno zemljaša ali karkoli, briga me. To je pač dejstvo. In v teh hudih časih, kaj česa niti nismo znali narediti in kaj ste v bistvu podpirali vsi tisti, ki podpirate cepiva, podpirali ste največji genocid in največje v nebo vpijoče žaljenje Boga v zgodovini človeštva. To je ubijanje nedolžnih, nerojenih otrok v 100 tisočih na leto. Življenja, ki vam ne pripadajo, ubijate za lastne egoistične želje. Zato, ker ste želeli svoje življenje ohraniti, so vam prodali cepiva, ki so osnovana na ubijanju ne enega v letu 70, ampak tisočih in tisočih in 10 tisočih trupelc iztrganih iz materinega telesa, živih, katerim so potem iz še živečega dojenčka izrezali ven organe, na katerih so lahko delali poskuse, zato da so ven dali ta fake zvarek imenovan cepivo proti COVID-u. In to Bog se ne bo pustil zasmehovati. To so njegovi otroci. In vsak ta umor nerojenega dojenčka
je nož v srce našega Boga. In naš Bog je vsemogočno pravičen. In ko bo ta pravičnost usekala po zemlji, boste videli, kako bo šele grozen. Ja, če mislite, da je COVID bil grozen in ne vem kaj še vse, vojna v Ukrajini, vse te laži. Okay? In to naj bi se končalo v letu 2022. Se je končal, ni se. SDS, boomerski, kvazi krščanari še vedno tulijo glede teh cepiv. Enako tiste prodane satanske duše iz Nove Slovenije, iz fake krščanske stranke, ploskajo globalistom v Bruslu in tisti zmešani ljudmi, Novaki, ne vem komu še vse, ki bi jo mogli že zdavni vršiti ven iz stranke. Vsi te ljudje se uklanjajo še vedno globalistom, samo da zdaj imajo problem, ker na njihovem pogorišču, ne, a pa na tem, kar so oni urali, zdaj sadijo in žanjajo Golob in ta komunistična mafija. Vsi so isti. Edina opozicija, edina alternativa je prava tradicionalna katoliška struja, ki se zbira okrog tradicionalne latinske svete maše in ki tudi z političnega vidika ne odstopa od katoliškega nauka. Ki ne podlega globalistom, prepoznava prostozidarje, ki pozna dušo in osebnost Žida, ki ve, da je demokratična oblast nenaravna in ne bo brezbožna, tako naprej. Zdaj, v širšem vidiku glede leta 2022 predvsem izstopajo naši prevodi, oziroma prevodi, ki jih je preskrbel Ivo Krže. Čudovita knjiga o cepljenju, ki si jo morate nujno priskrbeti. Enkratna knjiga za razumevanje delovanja revolucije, začenši s francosko revolucijo in seveda z vsemi ostalimi revolucijami, ki delujejo na enak način. Tudi z modernistično vatikansko koncilsko revolucijo. Vse te knjige si lahko preskrbite pri nas. In pa seveda vrhunec našega založniškega dela v letu 2022, samo za vas narejen, ponatisnen, preoblikovan, skrbno načrtovan, na najboljši možen papir natisnen in tako dalje, rimski misal. Kot sem rekel na začetku, daje, če gledate skutum fide za to, da se imate fajn, pa da vam je lepo, pa da se hihitate, bolj da ugasnete, pa grete malo trožen venc. Če pa gledate skutum fide iz nekega resnega namena, razumeti in poglobiti vašo vero, razumeti katoliško vero, potem morate nujno začeti hoditi k tradicionalnim latinskim svetim mašam in si morate nujno vsaj na družino priskrbeti tale rimski misalček. Če ga nimate že tistega starejšega iz antikvariatov, ki jih praktično ni več dobiti, si morate ta misalček priskrbeti. Mislim, morate. Nimus. Ampak to je odličen pripomoček za sodelovanje pri sveti maši, za branje svetega pisma, za molitveno življenje, za pripravo na sveto spoved in tako dalje in tako dalje. Vse to lahko si pogledate tudi oddajo rimski misal, tam povem še več o tem. Zdaj pa, ker se bliža oddaja k koncu, ne smem biti predolg, najbolj pomembna stvar, ki jo moramo, katere knjige moramo pokazati. V glavnem, najbolj pomembna stvar glede leta 2022 je, da je
da se je hitrost propada cerkve, torej modernistične cerkve, v Sloveniji eksponentno povečala. Torej, ne bom rekel, da ima Scutum Fide kakršne koli zasluge pri tem. Okay? Čeprav bi si želel, da bi bilo temu tako. Okay? Bi si želel, da bi lahko rekel, Scutum Fide lastnoročno sesuva moderniste v Sloveniji. Ne, to je božja previdnost na eni strani in na drugi strani to je logična, naravna posledica modernistične miselnosti. To je tako kot homoseksualna gibanja in vsa ta LGBTQ agenda in te krožki in to, oni sami sebe uničujejo. Ja? Ker sami ne proizvajajo otrok, slej kot prej se bo pa zgodil, da bodo ostali samo še otroci zdravorazumskih, tradicionalno ukoreninjenih staršev, ki bojo prej bili pripravljeni iti v zapor, zato ker bojo polomili gobce tem sodomitom, ki se bojo usiljevali v življenje naših otrok, kot pa da bojo pustili, da te brezbožni sodomiti uničujejo duše naših otrok. Okay? Zato je vsa ta gibanja homoseksualcev in tako naprej so obsojena na propad. Enako je z modernizmom. Dragi moji, če obstaja tok neke religije, ki trdi, da je karkoli drugega na svetu tudi v redu, če priješ do Boga, potem je logično, da bo ta tok ostal brez članov. Razumete, če bi Scutum Fide imel sebe za kult, če jaz ne bi bil katolik, bi kaj govoril? Samo, če ste člani Scutum Fide, boste nekoč spoznali Boga. Ne bi govoril, ja, lahko ste v NSI, lahko ste SDS, lahko ste ne vem kaj, sem vesel, da me poslušate, ampak tudi, če mi ne sledite, je čisto vse en. In to počnejo modernisti. In kaj se jim dogaja? Nimajo duhovnikov, nimajo vernikov, nimajo prazne cerkve imajo, vse jim propada. Zato, ker nimajo resnice. Razumete? In v letu 2022 se je ta njihov propad samo še poglobil in pospešil. In sicer ne vem, odkot to izvira in zakaj bi bil to neka kulturna norma. Pa ne bom zdaj po nobenemu pluvu, ampak nekak dokončno znamenje men osebno tega, da jaz seveda vem, da so besede, ki jih izgovarjam, če ne vse, pa v zelo, zelo, zelo veliki meri resnične in resnične predvsem v smislu, da so zveste Božjemu nauku. Zato, ker se trudim ves čas govoriti samo o tem, za kar so pričevali in za kar so umerali svetniki. To je za sveto mašo in za pravo sveto katoliško vero. Za to, kako se jo živi in tako dalje. Nikdar si ne bi drznil dojemati sebe kot preroka, ampak zdi se mi, da se določene zadeve, a zaradi tega, ker je tako logično, da se tako bo zasukal, ali pa enostavno ne znam si razložiti. Ampak, dragi moji, tisti, ki spremljate redno, boste vedeli, da sem tudi v eni izmed zadnjih vdaj rekel glede Jezerskega in tako naprej. Kaj bojo Jezerjani, ko gospoda župnika ne bo več? Na predvečer Božiča
je v jutranjih urah umrl. Relativno mlad, mislim, da 67-68 let star. Katoliški duhovnik, župnik, gospod Branko Zadnik. Jezerski župnik. Na predvečer Božiča je čudovita gorska vasica, gorska župnija, ostala brez župnika. Ne, da bi si jaz to želel, ali da bi se nad tem veselil. Nad nobenim župnikom, nad nobenim duhovnikom, ki umre ali pa zapusti duhovniški stan, tako kot se je zdele, mislim, da še tik pred novim letom zgodil v Prekmurju. Tako kot se je v letu 2022 zgodil kar nekaterim duhovnikom, da so bili bodisi laizirani, bodisi so prostovoljno zapustili duhovniški stan, čeprav ostaneš duhovnik do smrti. Ti si duhovnik iz redu Melkizedekovega. Zavedno. Ampak jaz ne vem, a sem edini, ki to vidim, zato ker gledam na dogajanje v modernistični cerkvi z neke distance in tisti morda, ki hodite k modernističnim svetim mašam, vidite razcvet in življenje in prihodnost v vaših cerkvah. Ampak, dragi moji, jaz v modernizmu vidim dogajanje kot eno samo strašno in boleče in brezplodno umiranje na kratki rok. Jezerska župnija je ostala brez župnika. Kdo bo župnikoval tu? Veste, tisti leteči golmani, tisti duhovniki, ki bojo zdaj prišli sem od časa do časa darovati svete maše, to ni katoliško. Pa vam povem zakaj. Zaradi tega, ker ljudje živimo v takih časih, ko potrebujemo skupnosti, ko potrebujemo en drugega, ko potrebujemo močno, trdno, neoporečno, nemajavo, nedvoumno, neposredno in jasno podano katoliško vero in duhovno oskrbo. Ne bom rekel, da morda tega gospod Branko že zdaj ni počel, pokojni gospod Branko, ampak moj občutek je bil tak, da tega ne počne. Da jezerska župnija ni delovala kot skupnost vernih. Pismo, sej niti ne vem, če skupnost v kapeli svete družine deluje tako. Se mi zdi, da tudi tradicionalni duhovniki so predvsem se tu pa tam dojemajo kot nekoga, ki pride in nudi neko storitev, potem pa gre. Ampak to ni. Duhovniki, vi morate biti naši očetje. Zato vem pravimo oče, pater, father. Vi morate biti naši očetje. Vi morate bdeti nad našimi. Vi se morate zanimati za naše probleme. Vi morate videti naše probleme. Kakšen je to oče? Kakšen bi bil jaz oče, če bi videl, da se dva moja otroka nenehno kregata? In bi samo čakal, da pride bodisi en, bodisi drug do mene, da se o tem z enim ali pa z drugim pogovorim. In morda ne bi ne en, ne drug prišla do mene in bi se na koncu med sabo do smrt pobila. Kakšen oče sem, če me ne zanima, a moji otroci, kadar me ni zraven, jejo dobro hrano ali slabo hrano, a berejo dobre knjige, slabe knjige, a gledajo dobre risanke, slabe risanke. A bi bila moja družina skupnost, če bi bil jaz nek odsotni oče, ki bi recimo, če vzamem delo duhovnika,
v enem tednu in ga dam v en dan, ko bi prišel samo ob 9 zjutraj v hišo ali pa v stanovanje in bi pomagal ženi na mizo dati zajtrk, bi skupaj z otroki pojedel zajtrk, bi po zajtrku 2-3 besede z njimi spregovoril in potem bi do naslednjega dne do 9 zjutraj odšel. Ne bi bil ne prek telefona, nič ne bi bil v stiku sploh z njimi. In to je kritika ne samo modernističnih duhovnikov, tudi duhovniki, ki nekako skrbijo za tradicionalne skupnosti, se na nek neočetovski način zelo daleč stran od vernikov držijo. In ne mešati to, ko sem rekel, da verniki in duhovniki ne bi imeli pretirano prijateljskega odnosa. Ne govorim o tem. Govorim o tem, da se tudi otroci in očetje ne bi imeli pretirano prijateljskega odnosa. Mi moramo biti našim otrokom očetje, ne prijatelji. Ampak to pomeni, da se jaz kot oče zanimam za to, kaj se z mojimi otroki dogaja, kaj se z mojo ženo dogaja. Kot glava družine. In tukaj ima modernizem itak totalen problem, ker samo še flika te duhovnike po mrtvih, propadajočih župnijah. Ne vem, kdaj sem nazadnje doživel, tudi ko je gospod Branko prišel na Jezersko, sva midva z ženo pristopila k njemu, pa smo ga povabili. Ne vem, kdaj sem nazadnje doživel, da v neki župniji gospod župnik zares živi z Ljubljani, da se zanima za njihova življenja. Govorim z vidika duhovnosti, ne kakšno smel kaj letino. Seveda to je nek napeta mesto, ampak z vidika duhovnosti, da gre vsaj enkrat na mesec, da vsako družino obišče, pa magar za eno uro, uro pa pol. A kaj molite prva, sa lahko kaj skupaj zmolimo? A rab kdo od vas spoved, a lahko blagoslovim kaj v hiši? A boste imeli kakšen krst v kratkem in tako naprej? A kakšne dobre knjige berete? A vam smem svetvati kakšne dobre knjige? Koliko duhovnikov, koliko župnikov je kupil knjigo Kristus Vinčit? A vam povem koliko? 5. 1000 župnikov ima Slovenija, 1000 duhovnikov ima Slovenija. 5 jih je kupil knjigo Kristus Vinčit. Odlično, duhovno, preprosto, duhovno branje. Koliko župnikov hodi po družinah, pa vpraša očete, ti pa bereš kaj, ne vem, pripravo na smrt, bereš hojo za Kristusom. To je tudi znamenje propadajoče cerkve in tudi, če se ne bo znotraj tradicionalne skupnosti to izboljšal, tudi to ne bo več skupnost. Ker skupnost ni to, da se enkrat na teden ali pa tu in tam nekaj posameznikov zbere na kupu. To ni skupnost. Župnije, cerkve, eklezija, pa pomeni skupnost. Bog želi, da smo skupnost in za ohranjanje teh skupnosti, da bi se te skupnosti zbirale ob istem oltarju in darovale istemu Bogu na isti način, nam je poslal očete v obliki svojih duhovnikov. Ampak dokler te duhovniki ne bojo začeli sebe dojemati kot očete, dokler bojo mislili, da morajo biti naši prijatelji ali pa nam popolni tujci, ne eno, ne drugo ni v redu, ne bo dober. In modernizem sem jaz dojel v letu 2022 in od tega sploh ne odstopam več. Zaradi tega ne želim ene besede slišati od kogarkoli, da hodi k modernističnim svetim mašam. Ne naredite vtis name s tem. Dragi moji, modernistična sveta maša ni katoliška sveta maša. Je tako zelo spremenjena, kjer je spremenjen celo
Celo sama evharistična molitev je spremenjena. Posvetitvene besede so spremenjene. Je svet, je prazen obred brez milosti. Lahko vzamete to, kakor hočete. Jaz sem vam pač dolžen povedati. Jaz sem vam dolžen povedati. Modernistični obred ni katoliški obred svete maše, je prazen ritual brez milosti. Pri modernistični sveti maši milosti praktično ni. Pri pravi tradicionalni katoliški sveti maši so pa milosti, kot da bi stopil pod en ravno prav hladen tuš v najbolj peklensko vročih poletnih dneh. Ampak kot da bi v peklensko vročem poletnem dnevu, brez da bi bil opit, lahko v nedogled pil en hladen, ledeno hladen špricer ali pa en dober pir. To so pa milosti pri tradicionalni latinski sveti maši. Ker je katoliška, ker je resnična, ker je nespremenjena, ker je neoporečna, ker je nepopačena in ker jo duhovniki darujejo točno tako, kot jo je treba darovati. In nas zato oblikuje v dobre, trdne, neomajne, Bogu zveste, Boga boječe, duhovno živeče katolike. In zakaj, boste rekli, zakaj se pa Alen sploh ti toliko ukvarjaš s temi modernisti in s tem? Zato, ker mi ni vse eno. Ker mi ni vse eno, da moji bratje in sestre v Kristusu ustajajo brez zakramentov. Ker mi ni vse en, da vas modernizem vodi v peku. Ker mi ni vse en, da se zaradi modernizma ne znate upirati posvetnim vladarstvom. Da se ne znate upirati posvetnim modernističnim rečem. Lažem SDS-a, zablodam Nove Slovenije, greznici od demokracije in tako naprej, da se temu ne znate operati, temu brezbožnemu sistemu, da še vedno mislite, da je Slovenija neka krščanska, prikupna, podalpska deželica. Dragi moji, mi smo postali peku. Slovenija je brezbožen Alban šiptarsko-srbski komunistični peku, ki nima veze s katoliško vero. Ni kraja, kjer bi ljudje imeli javne procesije. Ni kraja, kjer bi ljudje javno izpostavljali najsvetejše. Ni kraja, kjer bi ljudje gradili kapelce. Ni kraja, kjer bi ljudje imeli po 2-3 duhovnike na leto. Novomašnike. Ni kraja, kjer bi ljudje še vedno množično častili Marijo, kjer bi vsej polnosti izročila praznoval katoliške praznike in dajal lokalnim svetnikom čast in Mariji čast in Bogu čast. Ga ni kraja in ne, Slovenija ni katoliška in Slovenija ni katoliška. Zakaj? Zato, ker je modernistična, ker modernizem ni katoliški. Če bi v vseh slovenskih cerkvah smeli in zgolj na tradicionalen način darovali svete maše župniki in duhovniki in redovniki, bi bila Slovenija katoliška. Takole. Jaz sem povem, v enem dnevu, če bi v vseh cerkvah v Sloveniji se prenehale darovati modernistične, nekatoliške svete maše in bi se še isti dan v vseh cerkvah in če bi vsi duhovniki po vseh kapelah Slovenije daroval pravo, tradicionalno, katoliško sveto mašo, bi naslednji dan bila Slovenija katoliška. In dokler se to ne bo zgodil, Slovenija ne bo katoliška. Bo Slovenija, kot sem rekel, brezbožen, brezbožen, poganski, tujerodni, komunistični peku.
in ta pekel živimo sedaj. In to je to, kar nam prinaša modernizem. In se slepijo, veste, se slepijo potem te modernisti in se grejo neke, predvsem te konzerve vas radi zavajajo, da imajo lepe maše, pa se grejo neke zornice, kjer molijo za muslimane. In kaj potem ugotovijo, da jih teologi in načkov in njihovi modernistični sobratje tolčejo po glavi, zaradi tega, ker so za 2 sekundi sam pomislili na to, da bi bili 100% katoliški. Jaz upam, dragi fantki, ki ste to molili, ker vem, da med vami ni nobenega moža, da ste to samo fantje molili, da boste postali toliko možati, pa uvideli, da pač ne moreš biti na pol tradicionalist, da ne moreš biti na pol katolik, da ste ugotovili dokončno, kaj pomeni biti res katolik, in da ste ugotovili, da pač znotraj modernizma katolik ne moreš biti. Ne moreš biti, ne smeš biti. In najbolj smešno mi je, ko so za leto 2023 napovedali, da bo to grozdetovo leto. In zdaj se na sto in ne način probajo pokloniti temu velikemu, blaženemu Alojziju Grozdetu. Pozabljajo pa, da bi jih ta mlad bojevit, on je bil zares bojevit, fant, vse na gobec, če bi videl, da delijo najsvetejše v dlani. Ma ne upajo si tega priznati. Jaz sem povem, če bi en od poznavalcev blaženega Alojzija Grozdeta povedal po resnici, bi ga res rad vprašal, ali mislite, da bi Alojzij Grozde toleriral tole cirkuško, modernistično, spremenjeno sveto mašo, ki je on ne bi razumel. Njemu modernistična sveta maša ne bi bila logična, ker je bil tako globoko veren. Mu ne bi bilo jasno, zakaj se pri molitvi kesanja, zakaj ljudje ne klečijo, zakaj se globoko ne priklonijo, zakaj se 3-krat ne trkajo po prsih. Mu ne bi bilo jasno, zakaj se ne moli kredo v latinščini. Mu ne bi še najmanj od zga bi mu bilo pa jasno, kaj je narobe s temi umsko prizadetimi duhovniki, da delijo Boga v dlani. Jaz sem prepričan, da bi v tistem trenutku vstal in bi tvegal škandal, ampak bi naredil vse, da bi preprečil, da bi se najsvetejše delilo v dlani laikom. Ali pa da bi celo, kot se dogaja v modernizmu, neposvečene osebe delile sveto obhajilo v dlani. Dvojno zlo. In zdaj oni mislijo nekaj blaženega Grozdeta tukaj vlačiti po zobeh in ga častiti na lažen način. Najprej si morajo priznati, da je bil blaženi Alojzij Grozde velik, velik tradicionalist. Da je bil pravi katoliški vernik za razliko od njihovih modernističnih smeti. Dragi moji, projekti za leto 2023. Napisano imam Bog ve in smajlja zraven. In res je tako. Bog ve, kaj prinaša leto 2023. Lahko ostanemo zgolj pri željah. Moja želja je, da bi podvojil število gledalcev in naročnikov, da bi postal še bolj prepoznaven glas prave katoliške vere. Hkrati si želim, da bi se samemu temu aktivnemu delu apostolata Scutum Fidei pridružili zreli, odgovorni in pričevanja željni ljudje, ki bi pomagali zares postaviti Scutum Fidei kot apostolat. In ne glede na to, si bom prizadeval v letu 2023, če bo taka Božja volja, da Scutum Fidei postane tudi, bom rekel, formalno v narekovajih apostolat, kar pomeni, da bomo spisali en manjši program in sprejemali člane. Lahko boste postali člani apostolata Scutum Fidei. Imeli bomo jasne smernice in bomo na mnogih področjih, tako kot zdaj, neformalno
skušali nastopati homogeno kot Skutum Fidej, ker to Slovenija potrebuje, to slovenski narod potrebuje in to smo Bogu dolžni, da oznanjamo in delujemo za pravo tradicionalno katoliško vero. Modernizem se bo uničil sam od sebe. Modernizem je uničen že, tako rekoč. In ne glede na to, kaj bo papež Frančišek prvi morda zdaj v teh mesecih, ko je umrl kardinal Ratzinger, nekdani papež Benedikt XVI, kaj vse bo probil zdaj narediti, da bo dokončno uničil njegova prizadevanja za obuditev tradicionalne katoliške vere, ki so bila v bistvu zaradi polovičarstva na nek način jalova, je pa le odprl tu in tam neka vrata. Seveda pa še vedno glavni protagonist boja za pravo katoliško vero ostaja pravzaprav sveti nadškof Marcel Lefebvre in njegovim prizadevanjem in pa seveda pač Božji volji moramo mi slediti. Tako da v letu 2024 bo Scutum Fidei še bolj aktivno deloval, še več bomo prevajali, skušali se bomo še več pojavljati v javnosti, še naprej bomo gradili tradicionalne katoliške skaute. Ne pozabite, to soboto ob 10. zjutraj lepo povabljeni, da se dobimo. Predvsem tisti, ki bi želeli priti prvič, pridite, lepo prosim, pridite. Kaj je glavna odlika tudi čet Blaženega Karla, med drugim ta, da je zaželeno, da se aktivnosti udeležite očetje skupaj s sinovi. Torej, ne, da ne pridejo samo vaši fantje, ampak da ste zraven tudi očetje. Da se s tem gradi tudi vez med vami. Ja? Torej, še naprej bomo delali na tem, da postavimo gor dobre, tradicionalne katoliške skaute za naše fante in za očete. Še bolj aktivno bomo delali kot pravi katoliški apostolat, še več bomo prevajali in srčno si želim, da bi vas v trumah sedaj po novem letu res začeli hoditi k tradicionalnim svetim mašam. Predvsem pa vas povabim, da vsi skupaj molimo in se pogovarjamo z našimi duhovniki glede resnosti dojemanja katoliške vere. In glede tega, da pač morajo biti pogumni in preslišati vse te in obrniti se stran od vseh teh brezbožnih modernističnih dokumentov in ukazov svojih škofov, ki so katerih sledenje je pravzaprav greh. Ni greh ne ubogat modernističnih škofov. Greh je, če te modernistične škofe ubogate. In dejmo molt in dejmo se pogovarjati z našimi duhovniki, da bi se vsaj v nekaterih večjih mestnih župnijah postavile gor tradicionalne skupnosti, da bi vsaj v nekaterih večjih mestnih župnijah, kot je na primer Kranj, se začela redno darovati tradicionalna latinska sveta maša, da bi bil omogočen dostop do pravih katoliških tradicionalnih zakramentov in da bi naš narod, kot sem zdaj že večkrat rekel in to bom nenehno ponavljal, postal zopet katoliški marijin narod. Najlepša hvala vsem, ki ste spremljali. Še enkrat ne pozabite, kje pa sem dal? Aha, tole. Ne pozabite na tole povezalco in lepo povabljeni res fantje in mladi možje, mladeniči in možje, da se udeležite tistih tega duhovnega oddiha. Zelo, zelo dobro koristi in pa ne pozabite, v soboto 10:00 pred kapelo Svete družine. Spremljite nas na Facebooku, pod skupin, oziroma na strani čete Blaženega Karla. Ste pa lepo povabljeni očetje s svojimi fanti, da pridete in preživite sobotni dan ob aktivnostih
ob skautskih aktivnostih in končamo s tradicionalno latinsko sveto mašo v kapeli svete družine. To je to. V četrtek oddaja Fratres in Armis z Tomislavom, torej majčkan hrvaščini, in potem bo pa čas že za naslednjo oddajo o Rupniku. Ogromno se je tega nabral. To zadevo je treba pelati do konca. Do zadnjega keramičarskega izdelka, kot je ne vem kdo že zapisal, nad najmanj, kar bi lahko naredil, je, da prekrijejo s črnim zagrinjalom vse te mozaike, dokler ne najdejo boljše rešitve. To je najmanj, kar bi lahko, oziroma kar bi mogel narediti. Ja. Samo takole. Evo. To je to. Ambro, zelo lepa pobuda. Jaz predlagam, da vsak zase zmoli za dušo kardinala Ratzingerja, nekdanjega papeža Benedikta 16. In to je to. Mislim, da je bila lepa oddaja, da sem dal par dobrih izhodišč. Pejte gledati starejše oddaje, naročite se na kanal Skutum Fidej, spremljite nas še naprej, berte knjigce in bote dobri katoliki. Bote dobri katoliki in bote pogumni katoliki. Modernizem je pač smrt in naj mrtvi pokopljajo mrtve. Naš Bog je pa Bog živih. In naš Bog je zgolj in samo v katoliški tradiciji, v izročilu katoliške cerkve in pri pravi tradicionalni latinski sveti maši. Tri zdrave Marije, poleg oče naša za pokojnega kardinala Ratzingerja, nekdanjega papeža Benedikta 16. Tri zdrave Marije za moje zdravje in za mojo družinco. Želim vam en lep in blagoslovljen večer ter srečno in z Bogom.